letu 2020 moja služba je primarno Harinam in deljenje knjig. Leto 2020 je to kar malo ostavilo. Tako da v bistvu je bolj priprava na kultiviranje kontaktov, ki smo jih prejeli v Harinamu, v deljenje knjig. Pisanje pisem, pa da bi zbrali kot neka baza podatkov, kjer bi te osebe kontaktirali. Pa tako nekako knjige začeli deliti preko tudi interneta. Več časa za stvari, ki jih včasih, ki smo jih malo dali na stranski tir. Malo pogrešam pridiganje, ta žar gibanja gospoda Četanje, to milost njegova. Kljub temu je pa veliko prijetnih trenutkov z Baktom, več beremo, več se družimo, več treniramo. Bolj smo zavestni na jutranjih programih, tako da je nekako bolj je zelo blagodejno vpliva na notranje odnose med nami. Vsebno mi je Kartik zelo poseben mesec, zelo drag mesec. Vsa Kartik sem rekel, sem imel neko za obljubo. Letos sem tudi inspiriran, da mantram več krogov. Spodbudil bi Bakte, da naredijo neko malo za obljubo, karkoli. Tudi če je to samo ponujanje lučke oziroma večerno pitje domodraštike, da to redno vsak večer storijo, manj jejo pa več mantrajo. Da jezik zaposlimo za svetim imenom, da se nam razvije malo večji okus za interni odnos s Krišno preko svetega imena. Moraš si malo želeti Krišno, pa se trudi v to smer, da Krišna sodeluje s tabo, pa da vidi, wow, ok, on si me želi, ok, mu bom pristopil. In v temu namen sem tudi napisal dva verza. Vsakdo želi, da vsaj nekdo v življenju ga spoštuje. Vsakdo hrepeni, da je ljubljen in da to izkazuje. Praktikanti bhakti joge pa zares so drugačni. Najedeni sebičnosti, vdanosti so lačni. Kot labodi elegantno v življenju pljujejo, božanske kvalitete neumorno negujejo. Če nekdo diamant v danosti hoče imeti, ga kupi tako, da Krišno resnično mora si želiti. Osebni moto letošnjega Kartika bi bil, Krišno si moramo želeti.